Dobar dan, lepo pozdravljeni, šesti teden, skupaj z vami preprosto mi dva, Lea in Albert. Ja, dobar dan. Kaj bomo danes? Smo zadnjič najavili. Danes bomo plesali, si rekel. Ja, ja. Zdaj verjetno se že kar utečeno gibljete v nekih navadah in ena od takih navad je, da se z otroki kar zapletemo v neke, mi pa jim rečeva, plese. To pomeni, da otrok zmeri eno in isto, mi zmeri eno in isto, že kar veš, kaj bo, sploh ni več važen, kaj je tema, ali pej dol z telefona, pej se očit, pej psa na sprehod, nesi smeti, pospravi sobo, umisi zobi, pej ven s pižame. Skratka, ni važno, katera tema je, skozi se dogaja eno in isto. Ja. In midva bova danes nekaj teh plesov, takih tipičnih, predstavila. Gremo na prvi ples? Ples je, recimo, pejte dol z telefona. In kako je? Ne? Zjutraj sedite za mizo, konc je že, mogla bi se učiti oziroma delati za šolo. In Lea, daj prosim. A greš, prosim, dol. Daj, prosim, a daš, prosim, telefon z rok. Prosim, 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 prosim. A ne? In vse veste, ne? Najprej ste v nekih mirnih, prijaznih načinih, pol pa če dalje bolj stopnjujete. Ampak ne, na tej strani je pa skozi eno isto. A vidite, kakšen je ples? Skratka, jaz prosim, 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 ona sploh ne reagira, sploh ne sliši, sploh se ne odzove. A ne? In ta ples nas recimo res zelo spravi v obrate. Ta ples ne, ustvarja te občutke, da smo nemočni. Ne? Ampak gledajte, kaj se dogaja. Opazujte tole sliko. Ne? Dej, le, lahko prosim nehaš. A bi prosim, glej, daj reči kaj, no? A je bo kdo kaj rekel, no? Ko mi čakam, da lahko zginemo te bajte, o. Pa zakaj me ne poslušaš, no? Pa daj, ne? A čutite, kako smo mi nemočni? A čutite, kako otrok ima vso moč v svojih rokah, mi smo pa nemočni in zaradi te nemoči postajamo čedalje bolj ali nestrpni, ali agresivni. In ja, počnemo stvari, ki niso ok. Vam bom pokazal, skratka, kako izstopimo iz tega plesa. Zdaj, še eno sporočilo je to, da v teh plesih otroci uživajo, so v coni udobja in ne pričakovati, da bojo oni rekli, o super, bomo, da se pa ne gremo več tega. Skratka, na nas je, na starših je to, da mi ta ples ustavimo, prekinemo. Ja. A mi daš, Lea, kaj delaš na telefonu? A veš, koliko si zatežen? Pišem status na Facebook, ki ga že 2 ure nisem napisala. In zdaj bom okay. Napisala, da si beden fotr. Ja. Res. In prenašati moram cele dneve, ko mi čakam, da greš na šiht. Ja, tudi jaz. Daj ti, koliko časa boš to še pisala? Ne vem, 3 ure. Ne, glej, takole bova rekla. Imaš 5 minut, napišeš tale status, mi daš telefon in greš narediti za šolo tist, kar imaš za narediti. Čez 5 minut sem špelo zmenjena. A me poslušaš? A me poslušaš? In prosim, poslušaj me za to, kar resno mislim. Napišeš tale status, mi daš telefon, narediš za šolo in imaš telefon naprej. Druga je pa, da pač mi ne daš telefona, potem ga pa 2 dni ne boš videla. Nekaj grozen ga bom napisala v tebi, prav? Ok. Glejte, o tem, kaj sem počel, oziroma to,
kako sem dal to izbiro, bova v prihodnem posnetku oziroma v prihodnem javljanju vam zelo natančno pojasnila. Ampak tukaj mogoče ena stvar, ki jo hočem povedati, je, da pri pregovarjanju, pri tem prosim, se mora zgoditi posledica. Skratka, izstopimo iz tega ven, tako da se nekaj mora zgoditi. To, da se nič ne zgodi, to, da mi prosimo otroku, samo utrjuje ta občutek moči. Ne? In to je res dober občutek. Tako da lahko mogoče s partnerjem probate, kako to zgleda, da boste videli, kako si otrok prilasti v bistvu. To ne govoriva o fizični moči, to je neka notranja moč, ki mora vedno biti na strani staršev. To se pravi, to je tista moč, s katero imamo mi vpliv na otroka. Naslednji ples, v katerega verjetno še bolj pogosto padete, oziroma nas otroci zapeljejo v njega, je pa pregovarjanje. Gre pa takole nekako, ne? Zdaj smo pojedali, daj ti zdaj pospravi z mize, da boš imela sploh prostor, da boš lahko dokončala, tiskaš še z dopolne. A spet jaz? Ja. A zmeri jaz? Kako zmeri ti? No pa sej pa smo zmenjeni, tako da... Ne, gledaj, prvič nismo rad zmenjeni. Kako nismo zmenjeni? Tam ne imaš urnik, danes nisem jaz na vrst za mizo pospravljati, to je ena stvar. Druga stvar je, da jaz se bom takoj ocenila, ko bo mogoče, zaradi tega, ker imajo vsi boljše starše, kot jaz. Ja, sam, kaj? Ti mi toliko težiš, non-stop mi težiš. Ja, pa kaj ti težiš? Skus moram delati, tvoja delovna sila sem. Pa glej, sam z mize pospraviš, no. Glej, tvoj stavk, pospravi z mizo, da se boš pa lahko učila. Ja, kaj sem jaz tvoj sužen, ali kaj? Ja, pa... Skos moram glej, nekaj delati. Vsak mora nekaj delati, no pač glej, taki cajte so, no pa ne moš... A veš kaj, včeri smo bili na Zoomu svetovalno službo ja. In jaz sem ji povedala, da kaj se si? Vsaj trikrat na dan stulaš. Povedala sem, da si mamico poslal nekam včeri in ona je meni rekla, da to že meji na nasilje, kaj? Da se to ne sme dogajati. In mi je dala številko od tom telefona, ki je rekla, če bo še hujš, da ne kar tja pokličem. Daj, mislim, kaj pretiravaš ti to, no? Pa kaj ti ni jasen, no? Pa če me skozi nekaj sakiraš, skozi. Pa daj, mislim, glej. Sam tisti, ki ti hočeš. Daj, bež, raj špet bom sam toli pospravil, kako mislim, glej, s tabo... Yes. No, recimo kaj takega. Poglejte, kaj se je dogajalo? A ste opazali, zdaj pustimo vsebino, a ne, vsebina nas navadno zapelje, koliko je tudi mene zapeljala, in ne vidimo, kaj je v bistvu pod to vsebino, kaj se v odnosu dogaja. Recimo, ena stvar, ki sem jo jaz delala, je, da sem menjala fokus ves čas in sem tebe zapeljevala in menjala sem ga s tistimi stvarmi, ki sem vedela, da so tem pomembne, a ne, da vedela sem, da se trudiš biti dober oči, pravičen oči, da nisi nasilen, da ti je mar, kaj drugi mislili o tem in sem pač šla na to, da na te... Na mene več... kar je malo sapo, ne? Gledajte, kaj se tukaj dogaja, ne? S tem, ko otroci premaknejo fokus, pa gledajte, to ne delajo zavestno, za nalaž, za namero, ampak pač to je neka strategija, ki je preizkušeno dobra, ne, ki preizkušeno pripelje do tega, da ti ni treba narediti tistega, kar so ti rekli. Ampak gledajte, kaj je od spodi. Spodaj je to, da ves čas, ko ona premakne fokus, jaz zgubim nek občutek ali avtoritete ali neke moči, nekaj, kar jaz držim v roki. Ne? In potem še pritisne na neke moje boleče točke in jaz začnem zgubljati sapo. Ne? In nam pol tako teče, kakor mu jaz narekujem. Ne? Ne? In gledajte, a ne, v tem plesu je bistveno to, da se mi zavedamo, kaj se dogaja spodaj, ne? Kaj se dogaja na vsebini. In verjetno je najbolj preprost način, kako ta ples nehate, je to, da se ga ne greste. Skratka, da ko vidite, da se začne ta ples pregovarjanja, da se primete za tisti fokus, ki je bil vaš prvotni fokus. Se pravi, glej, ne bom se pregovarjal s tabo, nehaj zdajle, daj mi povej, kaj sem ti naročil.
da moram pospraviti z mize. Evo, bravo, krasno. In rečeno, storjeno. Drugač pa, a lahko samo še en trikec pokažem? Vem, da bova v naslednjem videu to še... Ja. En trikec, recimo. Albert, pospravi z mize. Ja, pa zakaj jaz? Glih z mene si najdla. Ker si danes zvezda mojega dneva. Ja. Kakšnemu najstniku bo zmanjkalo besed, kakšni bojo še bolj vklopali, ne? Pogon tukaj. Ampak ja, naslednjič bova pokazala, kako narediti, da ne padete v, ne v nasilje, ne v boje moči, da bojo otroci razvijali več samostojnosti in več odgovornosti. Ja. In ja, da se bojo stvari zgodile. Ja, in kako spraviti otroke v bistvu z cone udobja, ker to, kar je Albert zdaj hotel od mene, je bilo to, da zapustim cono udobja in začnem nekaj početi. In to je otrokom res težko. Tako da, se vidimo naslednjič. Čau, čau, lepo se imejte, naj vam gre dobro. Dio. Adio.